Od 50-letnici kurentovanja na Ptuju je danes ob 13. uri župan mestne občine Ptuj dr. Štefan Čelan skupaj s direktorjem časopisne hiše Večer Urošem Skuhalo v zgornjem nadstropju trgovskega centra Kulandija na Ptuju odprl razstavo pustnih fotografij Večerovih fotoreporterjev, v kateri so ujeti številni utrinki preteklih pustovanj. Jutri bo župan mestne občine Ptuj predal oblast princu karnevala do pusta. Kaj boste počeli v naslednjih dneh? Torej, zagotovo bom praktično vsako urico poskušal izkoristiti za to, da bom v svoji kurentovi upravi poskušal prenesti dobro voljo med ljudi, odgnati vse, kar je slabo in prinašati torej dobro. To je moja osnovna naloga. Ob tem bo pa potrebno še tudi kaj resnega postoriti na samem delovnem mestu in princu nekako pomagati za to, da bova umno pripeljala teh 11 dni skozi celotno kurentovanje do konca. Se ne bojite, da vam ob koncu postovanja ne bi vrnil oblasti nazaj? Torej, tako kot vsi predhodni princi, je tudi ta princ zelo dober po mojem prepričanju, še zlasti zato, ker je podjetnik. Verjamem, da bo pridelal še kakšen evro več, ne da bo spraznil kahče do konca. Ptujski župan je pogumen in bo svojo oblast jutri predal princu postovanja, pa me zanima, če bi se tudi vi upali v svojem podjetju za določen čas predati oblast komu drugemu. No, mislim, glede na to, da smo medijska hiša, je oblast pravzaprav v rokah novinarjev in prav je tudi tako. Drugače pa tale razstava v 50-letnici, župan je opozoril organiziranega prehoda oziranega karnevala na Ptuju, namreč takrat so kurenti iz Markovca se organizirali in prišli v Ptuj in takrat dalje je stvar organizirana. Mislim, da smo večerovci, predvsem fotoreporterji, pravi, da s to razstavo obeležimo to 50-letnico, namreč mi izhajamo že 65 let in smo vseh teh 50 let kvalitetno pokrili. Današnja razstava je neke vrste pogled v preteklost postovanja, kurentovanja. Omenili ste, da ste letos kurent. Ste bili že od nekdaj to ali ste bili kakšna druga maska? Torej, jaz sem začel v zelo zgodnih letih, bilo mi je približno 5 let, ko sem se prvič odel v kurentovo upravo in od takrat naprej sem seveda neločljivo povezan z tem likom, se pa vmes tudi kaj v drugega našemim. Ob tej priložnosti bi se želel res iskreno zahvaliti časopisni hiši Večer, ki je naredila čudovito razstavo in nas letos medijsko tako pospremila, kot še nikoli do sedaj. Ali tudi sami zabeležite dogodke, postovanja, maske z fotografijo? Žal, enostavno mi to v kurentovi pravi ni omogočeno, tako da se več ali manj pustim fotografirati. Kakšna fotografija vam je pa ljubša? Črno-bela ali barvna? Torej, različno. Če želite narediti res posnetek, ki bo ostal večen, potem je črno-bela fotografija nenadkridljiva. So pa tudi posamezni, torej barvni motivi, niso barve za stoj na svetu, ne? Takšni, ki jih pa za črno-belo kamero ali pa s fotografskim, črno-belim fotografskim aparatom nikoli ne moreš pričarati. Se tudi sami maskirate za pusta oziroma se še spominjate svoje prve pustne maske? Kot sem bil še majhen, sem se maskiral in tudi sedaj se z prijatelji maskiramo v kakšno skupinsko masko. Na razstavi vidimo sicer tudi nekaj fotografij drugih mask, to da brez kurenta ni pravega postovanja. Ne, brez kurenta ni postovanja, ker kurenti smo tisti, ki prinesemo srečo in vse v deželo, ki se nahajamo, odganjamo zime, sicer če zime ni, potem pa preganjamo lepa dekleta, pa kličemo zimo. Koliko zim ste že dali skozi v tem toplem kostumu? V tem toplem kostumu pa smo dali okrog 15 zim skozi, ja, in smo kar uspešno poslujemo. Kaj je pravilen izraz, kurent ali korant? Korant je deželsko, iz Markovc, kurent pa je ptujsko, mestno, gospoda. Zanima me, kaj bo nastalo iz tega koščka lesa, ki ga vidimo tukaj pred vami? No, iz tega koščka lesa bo nastal čevelj in to desni čevelj. To se zdaj že vidi, da je desni, da ni levi. To taki. Včas smo rekli tem čevlom gojzdarje. Ne? No, take so obuti kurenti. Ne? In praviloma, torej brez debate, v črni. Vi sicer izdelujete miniaturne kurente, pa me zanima, kako dolgo traja izdelava enega kurenta. No, za takega kurenta
to je velikosti približno 60-70 cm. Porabim jaz približno 30 do 40 delovnih ur. Uporabljate pri tem kak poseben les, posebne nože? Uporabljam lipov les, suhi lipov les. Ostali materiali so pa tako koža, železo, da narediš verigo, da narediš neko ogrodje za kurenta. Rabiš za pernatega peresa. To pri taki velikosti kurenta, kot jaz delam, je najprimernejši, so najprimernejša peresa, golobja peresa. Ker za peresa vemo, ptič, bližje vode je, močnejše perema. Kje končajo ti vaši izdelki? To za kakšne zbiratelje, razstave? Torej, večina med prijatelji, znanci, potem pride nekdo za zlato poroko, za poroko. Recimo, najdeš jih pa po celem svetu. Recimo, od Karpov šahist, ga ima, tako ga imajo tri ženske, se spomnim iz San Diego, v Združenih državah. V Združenih državah je zelo popularen kurent.